Rovahol lahko uporabljamo kot zdravilo, bodi si za preventivo, ko vemo, da imamo žolčne težave, pa želimo seveda se izogniti temu pojavu, da ni premočan ali prehiter, še posebej, kadar jemo kaj močnejšega, ali kadar imamo akutne težave z žolčnimi kamni oziroma žolčne težave in jih želimo umirjati, ali pa tudi kadarkoli želimo že po odstranjenju žolčnika, ko je operacija že odpravljena, pa čutimo še te tečoče občutke, te občutke in te težave ustrezno lajšati. Rovahol je namreč zdravilo, ki ga lahko jemljemo tudi na daljše proge. Zelo smiselno je manje v tem primeru trikrat dnevno po eno do trikrat dnevno po dve kapsuli. Za preventivo nekaj dni pred močnejšo hrano, pred prazniki, nekaj dni zatem, ustrajamo z jemanjem rovahola. Verjemite mi, te počutki bodo, če so žolčnega izvora, lažji. Na drugi strani seveda, če imamo pa težave z žolčnimi kamni, ki nam jo tu in tam zagodajo, pa vemo, da znajo te biti vse bolj glasni. In to je njihova momentna lastnost, ko se enkrat pričnejo javljati, ko postajajo, kot temu rečemo, simptomatski žolčni kamni. A ne? Hvala Bogu, jih ni veliko, pa vendarle, v tem primeru so ti napadi vse pogostejši in vse močnejši. Tako da je dobro, da rovahol imamo pri roki in potem jemljemo več tednov skupaj, da tak napad ni premočan, da se ne ponavlja prehitro in pri takem jemanju vztrajamo. In tretje jemanje rovahola, kot sem že uvodoma povedal, če enkrat imamo odstranjen že žolčnik, pa se nam te težave, slabosti, otišoči občutki in podobno ponovno pojavljajo, lahko rovahol jemljemo nekajkrat letno, mogoče 2 do 3 tedne v manjšem odmerku in na ta način ulajšamo te občutke, pomagamo, da se očisti žolčna izvodila nabranega žolčnega peska oziroma blata in na ta način prispevamo tudi k boljšemu počutju, pa tudi boljšemu zdravju. Farmedika, vaš partner pri zdravju.